Z novo pridobitvijo sem zelo zadovoljen, kajti naš tehnični vozni park se je povečal za 35 motornih koles, ki so vsestransko uporabna, predvsem so pa uporabna za nadzor v mestnih središčih in pa v državnih cestih, tako da je naš vozni park zdaj obogaten na ta način, da imamo zdaj že 169 motornih koles. Še bolj pa zadovoljen konec meseca, ko dobimo še 10 zmogljivejših osebnih avtomobilov, ki bodo opremljeni z video nadzorom Provido, tako da jih bo vse skupaj zdaj 19. Cilj je pa jasen povečati prisotnost slovenske policije na cestah slovenskih in pa seveda povečati tudi učinkovitost. In to je osnovno sredstvo, s katerim to lahko zagotavljamo. Zlasti nas lahko skrbijo podatki o precejšnji številki alkoholiziranih voznikov v cestnem prometu. Samo do konca novembra smo ugotovili skoraj 21.000 alkoholiziranih voznikov v cestnem prometu. Do konca septembra. Od tega, kot sem že prej povedal, 4.433 tistih, ki so imeli po ta starem rečeno več kot 1,5 promila alkohola v krvi. To so stvari, ki nas morajo v celoti skrbeti, ne samo policijo kot izvršilni del oblasti, kot celotna družba. In prav zaradi tega bomo mi naredili vse, kar lahko pač policija naredi, tudi z akcijami, ki bomo še intenzivirali, tako zdaj v mesecu novembru, pred martinovanjem in pa posebno v decembru. Vemo namreč, in tega nismo pozabili, da je bil lansko letni december zelo kritičen. Poglejte, to je moštvo, to je ekipa, ki, bom rekel, je pripravljena in sposobna dobro delati za varnost vseh nas. Še kakšen nasvet morda zdaj ob Martinovi soboti vsem udeležencem v cestnem prometu? Jaz bi imel dva nasveta, ne samo v zvezi z Martinovo soboto, ampak en generalni nasvet nasploh. Prvič, od policistov zahtevam dosledno izvrševanje policijskih pooblastil. Ljudje, ki so pa udeleženci v cestnem prometu, morajo pa dosledno spoštovati odredbe in ukaze slovenskih policistov. To je en generalni message, ki se nanaša predvsem na zadnje dogodke. Druga stvar, zlasti za Martinovo in tudi za božične in prednovoletne praznike, naj bodo udeleženci v cestnem prometu pripravljeni na to, da bo večja prisotnost policije na terenu in seveda mi smo pripravljeni v primeru hujših kršitev, kamor štejemo alkoholiziranost, prekoračitev hitrosti, zlasti v naseljih, dosledno ukrepati, brez izjem. Še nekaj vprašam. Mene pa zanima, kako je s temi motorji. A je vsak policist za svoj motor, ima svoj motor, ki jih ne menjavajo, je tudi odgovoren za svoj motor? Ali... Ne, poglejte, mi imamo v slovenski policiji 316 policistov, ki so usposobljeni za uporabo tega motorja, oziroma teh vozil moraš biti usposobljen, to ni nedeljska vožnja. Imamo pa 169 motornih koles in seveda to gre v bistvu za to, da je motorno kolo, pa tudi avtomobili, uporabljeno funkcionalno, ko je ena izmena koča, ga prevzame druga izmena, zato da je pravzaprav izkoriščenost motornega kolesa in pa tudi druge tehnične opreme večja. Se pravi, policist lahko na kjerkoli motor v bistvu naide, ampak se tudi opal, najbolj tudi na avtomobilih se kaj pregleduje motorje, oziroma se ve, če je kakšna škoda, če se bo zaletel, kdo je odgovoren za to škodo, recimo? Poglejte, to je pravzaprav odprava na posel, oziroma še prej, delovni nalogi, odprava na posel, kontrola delovnih nalogov in pa kontrola realizacije, kamor spada tudi pregled opreme. In na tej točki zelo delamo, moram reči, da na to so me že pred 2 letoma ali pa že malo več nazaj opozorili tudi kolegi novinarji in sem jim bil zelo hvaležen za to opozorilo. Gospod Romšek, ste vi že vozili ta motorna vozila?
kolesa? Jaz sem v glavnem vsa motorna kolesa že vozil, kar jih ima policija. Tega ta zadnjega pa še nisem, ampak se bom pridružil policistom drugo leto na kondicijski vožnji. A so ta motorna kolesa boljša od tistih, ki jih že imajo prometni policisti, so kako drugačna? Ni mogoče primerjave delati na ta način, kajti vsako motorno kolo, ki je danes na trgu, je dobro, samo namen je drugačen. Če vzamemo BMW-je, RT-je, to je kubatura večja, mislim, da gre za 1200 kubična motorna kolesa, so zelo primerna za avtoceste in pa za spremstva in jih zato tudi uporabljamo. To so pa motorna kolesa, ki imajo 700 kubikov, dosti so močna in so namenjena predvsem za uporabi v mestnih središčih in pa tudi na državnih cestah.